so tvoje sanje, trenutek, da stopim vanje. Ostala le senca, senca na moji poti, neskončnost. Senca na moji poti, resničnost. Spoštovane in spoštovani, lep pozdrav. Ime mi je Mihajl. Nahajam se v simulaciji organskega računalnika. Od tukaj so vodeni in nadzorovani procesi organizma. Za demonstracijo vam bo orisan proces nastanka, poteka in zaključka hipnoze. Podana spoznanja temeljijo tudi na realni zgodbi. Demonstracija obsega 7 poglavij. V prvem poglavju se nahajamo sedaj.
je predstavitev organskega računalnika in uvod v demonstracijo. Drugo poglavje se imenuje Pot do padca. Tretje poglavje se imenuje Padec. Četrto poglavje se imenuje Guru. Peto poglavje se imenuje Biokibernetika. Šesto poglavje se imenuje Vzpon. Sedmo poglavje se imenuje Suverena osebnost. Pred vzpostavitvijo suverene osebnosti sem doživel tudi 3 prometne nezgode. Posledice nezgod so vplivale na duševni in telesni razvoj. Zaradi neustreznih terapij je prišlo do komplikacij. Poškodbe, ki sem jih utrpel v prvi nezgodi, so vplivale na stabilnost psihe. Poškodbe, ki sem jih utrpel v drugi nezgodi, so posledice prve nezgode podkrepile in intenzivno vplivale na nelagodno telesno počutje. Poškodbe, ki sem jih utrpel v tretji nezgodi, so ojačale propustnost ega in poudarile nagnjenost k manipulaciji od zunaj. Skupek vseh posledic omenjenih prometnih nezgod je pomenil temelj dovzetnosti za zunanjo manipulativno hipnozo. Ker so po prometnih nezgodah nastopile težave, sem poiskal uradno zdravniško pomoč. Opravil sem pregled pri psihiatrinji.
Definicija diagnoze in postavitev terapije se je odvijala takole. Ljudje iz vašega okolja so me obvestili o določenih težavah, ki jih imate. Sklepam, imate shizofrenijo. Ja, toda, rad bi sam kaj povedal o tem. Povejte, kot rečeno, glede na vse povedano, imate shizofrenijo. Nimam. Vidite, tisti, ki trdi, da ni bolan, je najbolj bolan. Toda... Prav tako ste na radiu gostili nekega sumljivega človeka. Ja, res, ampak to še ne pomeni njegovega vpliva name. Vse povedano zadostuje, da vam predpišem močno medikamentozno terapijo. Ampak saj mi niste niti temeljito pregledali. Ker vidim, kako se opirate mojemu pristopu, predlagam takojšno hospitalizacijo. Ne, tega ne želim. Dobro, hospitalizaciji se bomo trenutno izognili, vkolikor boste redno jemali vse predpisane tablete. Čemu vse te tablete? Ste težko bolan. Ob terapijah sem pooblastila tudi vašo okolico, da me obvešča o eventualni samovolji. Sedaj ste pod nadzorom mene. Toda... Kot rečeno, jaz bom odločila, kako in kaj. S tem pregledom je bil postavljen temelj mentalne dovzetnosti za zunanjo manipulativno hipnozo. Pregled pri psihiatrinji me je zmedel in postal sem prestrašen. Zbal sem se, saj je pod vprašaj bila postavljena moja samovolja. Pomiritev sem iskal tudi v cerkvi. Ko sem aktivno iskal sebe, sem sodeloval tudi z gurujem Blavkom Sorencem. Želim postati zdrav. Jaz poznam izvor vseh bolezni telesa in psihe. Kako to menite, izvor vseh bolezni telesa in psihe? Gre za doslej najbolj revolucionarno odkritje človeštva. To so kar smele trditve. Jih znate dokazati? Seveda, vse je fizikalno dokazljivo. Ste prepričani? Seveda, pridite z menoj na biokibernetski poligon, kjer vam bom vse pokazal. Če je resnično, me zanima. Nahajava se na biokibernetskem poligonu. Tukaj so označeni alfa zdravilni in beta smrtni žarki. Ja, oznake vidim. Toda,
kaj bi ti žarki naj bili? Ti žarki uravnavajo življenje in smrt. Ko se pretežno zadržujete na alfa žarkih, se zdravite in razvijate, ko se pretežno zadržujete na beta žarkih, zbolite in propadete. Ali je res tako preprosto? Je, toda ta biotehnologija ima pogoj. Kakšen? Uporabljati morate zaščito, katero znam narediti le jaz. Tudi za vas jo znam narediti le jaz. Prvi zaščitni obesek in definicijo nekaj alfa življenjskih žarkov vam podarim. Izvolite. Hvala. S sprejetjem tako imenovanega zaščitnega obeska in definicij nekaj alfa življenjskih žarkov je bil postavljen temelj za zunanjo manipulativno hipnozo. Pregled pri psihiatrinji in sestanek z gurujem sta me postavila na razdvojeno pozicijo. Počutil sem se razpet med dvema poloma, od katerih vsak vsiljuje in zahteva zame neprimerno. Poglavje biokibernetika prikazuje, kako je te zunanje vplive bilo čutiti. Učinkovanje psihiatrinje se je pretežno nanašalo na materialno, torej organsko sfero. V tem kontekstu bo učinek ponazorjen na simulaciji možganov. Spremenili so se vam možganski tokovi, zato vas bomo zdravili s tabletami. Na podlagi česa to trdite? Pregled ni potreben. To vam povem na podlagi izkušenj. Toda, se ni vselej in zmeraj enako. Sem vam že povedala, kdor se upira, kaže znake bolezni. Želim le obsežnejši pregled. Kot že rečeno, možgane bomo terapirali s tabletami. Ali ne obstaja kakšna druga pot? Alternativnih poti ne odobravam. Nadzor nad terapijo želim imeti jaz. Ampak, kaj pa stranski učinki? Neustrezni vplivi name? S tem se bo treba sprijazniti. Predpisala vam bom še dodatne tablete, ki stranske učinke antipsihotikov in antidepresivov blažijo. Kaj pa terapije brez uporabe tablet, za katere obstaja možnost preobremenilnega vpliva name? V tej sferi zdravljenja so trenutno ustaljeni koraki takšni. Bolj kot se boste upirali in kazali samovoljo, odmika od tablet, bolj se boste približali prisilni hospitalizaciji. Toda, se lahko sam odločam o tem, kaj je dobro zame. Ne povsem. Dokler poteka uradna terapija, je vaše vedenje vrednoteno v skladu s trenutno psihiatrično doktrino. Doživljanje situacije in neprimerne psihiatrične doktrine ponazorim s prisotnostjo psihiatrinje v mojih možganih. To stanje omogoča delno zunanje in notranje sekundarno vplivanje na doživljajski svet mene.
Učinkovanje guruja se je pretežno nanašalo na idejno, torej miselno sfero. V tem kontekstu bo učinek ponazorjen z modelom organskega računalnika. Ker se pod vplivom psihiatrinje se pretežno nahajate na beta smrtnih žarkih. Dejali ste, da poznate izvor vseh bolezni telesa in psihe, torej tudi pot do zdravja. Tako je, edini na svetu, s pomočjo biokibernetike. Prosim, pomagajte, kaj naj storim? Obvezno si nabavite zaščito, kupite jo lahko le pri meni. Ali je draga? Odvisno. Pomembno je, zavedati se, je edina zaščita na svetu. Kako edina? Jaz edini v zadostni meri razumem to odlično biotehnologijo, ki zdravi vse bolezni telesa in psihe. Vsi ostali in ostale jo lahko le uporabljate. Jaz jo učim in uporabljam tudi za ostale. Toda, čim se opirate, ste pod vplivom beta smrtnih žarkov in s tem smrtno nevarni zase in za okolico. Kako nevaren? Čim se opirate temu, kar vam svetujem, ste pod vplivom škodljivih bioenergij, katere prenašate na okolico. S tem posredno ubijate. Ste posredni morilec. Ne želim biti takšen. Pomagajte mi. Najbolje bo, da mi za nekaj časa prepustite upravljalnik vašega organskega računalnika, da vam lahko vse skozi neposredno svetujem, kako uporabljati alfa življenjske žarke. Ali ne zmorem tega sam? Vi ste pod ogromnim vplivom beta smrtnih žarkov in s tem smrtno nevarni zase in za okolico. Ali se želite preleviti v morilca, ali želite ozdraveti. Le jaz z mojimi metodami vas znam od tega odvrniti. Seveda ne želim biti škodljiv in nevaren. Izvolite. Doživljanje situacije in neprimerne biokibernetske doktrine ponazorim s prisotnostjo guruja v mojem organskem računalniku. To stanje omogoča delno zunanje in notranje sekundarno vplivanje na miselni in tvorni svet mene. Vplivanje psihiatrinje in guruja se je pričelo odražati v mišljenju in vedenju. Pričel se mentalno in telesno propadati. V poglavju Vzpon je prikazano, kako mi je uspelo stopiti na zame primerno pot. Vpliv guruja se je širil in intenziviral. Ste zelo pod vplivom beta smrtnih žarkov. Potrebujete dodatno zaščito. Kakšno? Potrebujete zaščitno kapo. Kje jo lahko dobim? Kupite jo pri meni, samo jaz jo znam narediti. Kako mi bo koristila? Vkolikor je ne boste imeli, boste še bolj pod vplivom beta smrtnih žarkov in s tem potencialni morilec. Ja, kupim jo. Visoka nabavna cena me ne moti. Ne želim biti škodljiv. Izvolite, redno jo morate obnavljati. Denar lahko tudi nakažete. Vašo okolico morate prepričati, da prične uporabljati mojo vrhunsko biotehnologijo.
Vekolikor jih ne boste prepričali, boste skupaj z njimi propadli in šli v 7. dimenzijo. Vaše nasvete bom upošteval. Opremljen z biokibernetsko zaščito in navodili guruja sem obiskal psihiatrinjo. Vidim, stanje se vam slabša. Dozo tablet bom dvignila. Toda, saj imam zaščito in bom ozdravel. Tudi vi preizkusite biotehnologijo gospoda Sorenca. To početje in zaščita vas stigmatizirata in javno kažete, kakšne težave imate. Toda, saj vse dokazano deluje. Vaši simptomi so se intenzivirali, terapijo bom ojačala. S pojačanimi obremenitvami sem se znašel v večjih težavah. Odšel sem v cerkev, kjer sem nekoč spoznal Glavka Sorenca. Tam sem srečal doslej nepoznano žensko. Pozdravljena. Pozdravljen. Vendarle nisem sam. Kaj te je prineslo sem? Imam težave. Kakšne? Sem pod vplivom človeka, za katerega se delno zavedam, kako mi škoduje, a vendar to dopuščam. Tudi jaz. Kakšne težave imaš? Sem v dvomih glede svojih mentalnih sposobnosti. Ta človek to izkorišča. Svetujem ti, v tem primeru ne obupaj in dvome nadomesti z dosežki. Loti se področji, kjer si vešča, doseženi rezultati bodo dvome postopoma odpravili. Ko boš samozavestna, boš spoštovana in ne boš pod neprimernimi vplivi. Samozavest je čudežno zdravilo. Kakšne težave imaš ti? Sem v dvomih glede lastnih mnenj in dejanj. Ta človek to izkorišča. Svetujem ti, poišči pot, da dvome nadomestiš z ljubeznijo. Ko boš ljubil, boš ljubljen in ne boš pod neprimernimi vplivi. Ljubezen je čudežno zdravilo. Srečanje z doslej nepoznano žensko je pomenilo mentalni premik, ki je omogočal ustrezno samovoljo, s katero sem se postopoma pričel osvobajati neprimernih vplivov name. Delni odmik od ujetosti mi je omogočil treznejše dojemanje razmer. Postopoma sem uspeval manjšati škodljive vplive nase. V poglavju Suverena osebnost je prikazana pot od mentalne ujetosti do svobode. Guru je svoj vpliv želel pojačati. Premalo ljudi osveščate o vrhunski biotehnologiji. Še bolj boste padli v 7. dimenzijo. Če me ne boste ubogali, boste propadli. Pričel sem dvomiti v te metode. Name učinkujejo škodljivo. Z njimi namesto ljubezni tvorim sovraštvo. Poslušajte se, kako ste pod vplivom škodljivih bioenergij, ki prihajajo iz beta smrtnih žarkov. Ne,
Name vplivajo zdravilne bioenergije. Tako se postavite na alfa življenjski žarek, da vas prečistim po svoji metodi, če se sami nočete. Ne, gospodar svojih misli sem jaz, ne vi. Nabavite si še močnejšo zaščito, potrebujete najvišje stopnje biokibernetske zaščite. Sedaj bom to, tako imenovano zaščito, najprej snel. Ste znoreli? Ne, osvobodil sem se. Postavite se na žarek, pomagati vam je treba. Vaših neprimernih ukazov ne bom upošteval. Sem dojemljiv za tisto, kar je zame koristno. Vi ste povsem pod vplivom beta žarkov. Pod tako imenovanim vplivom beta smrtnih žarkov sem zagotovo takrat, kadar nisem gospodar lastnih misli. Nadenite zaščito, takoj! Ne bom nadel te vaše zaščite. Sedaj se boste mirno odstranili iz mojega organskega računalnika. Zase bom tuhtal in se odločal jaz. S prebujeno samovoljo mi je uspelo iz svojega mentalnega sveta odstraniti zavajajoče vplive guruja. Ko sem se osvobodil obremenilnega vpliva guruja, sem z ustrezno življenjsko držo obiskal psihiatrinjo. Spoštovana gospa, ne strinjam se z metodami terapije, katero mi predpisujete. Ta način zdravljenja je guruju omogočal dostop do mojega mentalnega sveta. Ko sem bil pod prevelikim omamljujočim vplivom psihoaktivnih tablet, sem bil dovzeten za zunanjo manipulativno hipnozo. Sedaj je treba neprimerno terapijo ukiniti in težave odpraviti s smiselnimi pristopi. Ampak psihiatrična doktrina je takšna. V takšnih primerih se praviloma predpisuje tablete. Ja, ampak to ne pomeni, da je doktrina ustrezno zasnovana in prakticirana. Moje izkušnje kažejo, temu ni tako. Kako bi se pa vi lotili odprave tovrstnih težav? Vsako tovrstno situacijo bi ustrezno analiziral, da bi imel logična izhodišča, po katerih bi snoval terapevtske korake. Sem že poudaril, primerov ni možno enačiti in vseh obravnavati enako ali podobno. Ker gre za področja, ki so v veliki meri tudi subjektivno obarvana, je treba vselej poiskati vzroke, ne s tabletami blažiti zgolj posledic. Obolenja in bolezni so vzročno-posledični odnosi. Vaše predloge bom ustrezno upoštevala. To odločitev cenim. Z izkušnjami se učimo. S tem je neprimerna medikamentozna terapija zaključena. Spoštovana gospa, hvala za pomoč in koristne nasvete. Prosim. Obremenjujoči vplivi neprimerne psihiatrične doktrine in zavajajočega guruja so za dosego zdrave stopnje samovolje ugasnili. Lep pozdrav!
Vsaka poučna zgodba ima tudi epilog, ki vsebuje nauke. Distribucija naukov in znanj širi tudi splošna obzorja. Z veseljem vas povabim na izobraževalno predavanje. Delovanje in učinkovanje hipnoze bo ponazorjeno s plazma cevjo. Ko se osebek ali oseba ne nahaja pod vplivom zunanje manipulativne hipnoze, organizem deluje skladno, celostno in sproščeno. Ko se osebek ali oseba nahaja pod vplivom zunanje manipulativne hipnoze, organizem deluje neskladno, omejeno in prisiljeno. Delovanje hipnoze se odraža na celotnem organizmu in vpliva na mentalno in telesno zdravje vseh vpletenih. Povedal in pokazal vam bom tudi, kako se zunanjih, škodljivih manipulativnih vplivov ubraniti. Skrbeti je treba za ustrezno mentalno in telesno higieno. Graditi in vzdrževati je treba harmonijo v družini. Graditi in vzdrževati je treba harmonijo v odnosih. V situacijah potlačevanja je treba zavzeti zdravo življenjsko držo. V situacijah vsiljevanja se je treba orientirati za zdravo samovoljo. Smiselne in zdrave nauke in znanja je treba nesebično distribuirati. Skrbeti je treba za zdrav duh v zdravem telesu. Za zaključek še tole. Glavko Sorenc je trdil, da je vse v glavi. Širil je strah pred beta žarki, kot sprejemljive je poudarjal alfa žarke. Znano je, abeceda, torej orodje za pismenost, se imenuje tudi alfabet. Kot smiseln spoj alfa in beta. Alfabet brez beta ali brez alfa postane analfabet. Analfabetizem
je izraz za nepismenost. Ko obstaja volja za tvorjenje in ohranjanje dobrega, obstaja pismenost. Takrat iz hipnoze nastane vednoza. Vednoza pomeni, sem vedno za, ko se nahajam v situaciji za tvorjenje in ohranjanje zdravega duha v zdravem telesu. Nas videnje. Mens sana in corpore sano. Zdrav duh v zdravem telesu.